Sem Ajda in prihajam iz podjetja Dorson. Na Dorsonu skrbim za marketing in design management. Dorson je slovenski razvijalec in proizvajalec drsnih avtomatskih vrat. Stacionirani smo v Mariboru, zaposlujemo 51 ljudi, imamo tudi hčerinsko podjetje na Hrvaškem in v Srbiji. Prisotni smo na 26 različnih trgih po Evropi in pa Bližnjem vzhodu. Naš portfelj produktov je v bistvu usmerjen v eksterior, interior in pa fire, v bistvu požarni sektori. In danes vam bom jaz predstavila, kako v bistvu mi vključujemo kreativnost v razvoj naših produktov, da boste videli, kako poteka to mogoče na ravni, na bolj tehnološki ravni. To so v bistvu produkti, ki so izredno tehnološko razviti in terjajo daljši cikel razvoja, kot pa mogoče izdelki, s katerimi smo se danes tukaj srečali. Zdaj, v bistvu, mi sodelujemo z kreativci, dizajnerji na nekih treh močnih nivojih. In sicer to je pač produktni razvojni nivo, to so dejanski produkti ali pa naša stikala, s katerimi se vrata upravljajo, ali pa tudi programska orodja, online orodja, s katerimi, pri katerih naši zastopniki stranke naročajo produkte ali pa upravljanje servisa. Potem se srečujemo z oblikovalci, dizajnerji, tudi na nivoju postavljanja sejemske stojnice, razstavnih prostorov in konec koncev tudi marketinških materialov, od video materialov do digitalnih materialov, konec koncev tudi imena samih produktov. Tudi tukaj v bistvu vključujemo zunanje izbrane oblikovalce. Zdaj, pri samih produktih se mi vedno osredotočamo na koncu tudi na uporabnika. Ne samo to, kar bi mi mislili, da je pač fajn, da naredimo, kaj bi trg rabil, ampak se v bistvu obrnemo na uporabnika. In naš produkt je, v bistvu mi na vizualen izgled ali obliko ali dejanski dizajn gledamo z dveh nivojev. Eno je, kako navzven nekaj izgleda, nekaj je pa kar vsem ni vidno. Zakaj je to pomembno? Naša ciljna publika so v bistvu v prvi vrsti arhitekti, njim je pomemben zunanje zgled teh vrat, neke pač možnosti izbora materialov, maksimalne dimenzije, višina recimo pogona, se pravi ta zunanji vidik. Potem so pa komponente, ki so skrite, to je pa dejansko živčeve teh vrat. Na to so pa, v bistvu na to pa velik pomen našim zastopnikom, ki nas zastopajo v tujih državah. Oni so tehnični kupci in za njih je pomembno, da ta produkt omogoča enostavno montažo, enostavno vzdrževanje, da so te komponente lepe, da so navodila jasno napisana. In tudi tukaj je pomembna kreativnost za dizajn. Mogoče se časih niti ne zavedamo, kako močno. Pač, da zdaj smo bili recimo na sejmu, smo bili januarja na sejmu BAU v Münchnu in tam se v bistvu ta trud še toliko bolj pokaže. S tem se mi razlikujemo dejansko od konkurence, ki hočemo stopiti na tuje trge. Pomemben je vsak detalj in na to pri nas dajemo zelo veliko pozornost. Isto pač sem omenila programska stikala, tukaj je pomemben naš, tudi naš druga vrsta uporabnik, to je končni kupec, ki se srečuje z dejansko uporabo teh stikal. Tudi na njega nikoli ne smemo pozabiti, ker v bistvu naša prodajna veriga je mogoče malo drugače strukturirana, kot pa se dejansko srečujemo. V bistvu recimo vrata pridejo do končnega uporabnika, lahko tudi prek arhitekta, projektanta, ki si on v prvi vrsti ni zamislil tega produkta, da ga bo imel, ampak se na konc dne sreča in na njega ne smemo mi pozabiti. In v bistvu, da vam malo na kratko povem, kakšen proces se v bistvu, na katerih točkah se mi s kreativci srečujemo v dejanskem procesu. Zelo pomembno je, da jih vključite že takoj na začetku, ko se v bistvu izdela ideja tega koncepta. In za dosego uspešnega rezultata je pomembno, da štartate od same ideje, da se pogovarjate, da on pripravi svoje osnutke in vaša ekipa razvojna pripravi vaše funkcionalnosti in tok časa to predelujete, da v bistvu se te dve stvari uparta. In pač to je naša formula uspeha, da funkcionalnost in kreativa oziroma dizajn pač pašeta skupaj.
In mi tukaj tesno sodelujemo z zunanjim izbranim industrijskim oblikovalcem, Rokom Kuharjem. In pač opažamo, da je zelo pomemben tudi, da nastane prava kemija. Pač do uspešnega rezultata je potrebno več korakov in več dejavnikov tukaj vpliva in ne samo na to, kako ena stvar zgleda, ampak kako v bistvu, kaj ta izdelek na koncu ponuje tudi samo uporabniku. Treba je razmišljati na uporabnika in pri nam je to zelo lepo spontano uspel, ker je naš ciljni kupec arhitekt in pač naš industrijski oblikovalec je arhitekt, hkrati je naš kupec, to odlično ustreza našemu procesu izdelave pač teh produktov. Mi vedno naredimo tudi neko analizo trga, se pogovarjamo z našimi ciljnimi kupci, kam grejo trendi, kakšni elementi se bojo v nadaljnjih letih uporabljali in ne gremo z glavo skozi zid, ampak vedno preverjamo. Tako da to je en tak grob cikel, ki se v vseh teh korakih nosto ponavlja, dokler mi nimamo kljukice, ok, gremo naprej, to deluje, pač funkcionalnost in oblika dizajn sta oparjena, gremo lahko naprej. In pač pri nas so te razvojni cikli zelo zahtevni, dolgotrajni. To pač pri enih vratih, to lahko traja najmanj 2 leti, da produkt sploh pride na trg, v nekih manjših količinah. In kot sem rekla, naša formula uspeha je, da združujemo funkcionalnost z dizajnom. Delo z kreativci pri nas pomeni strateška funkcija. Mi oblikovanju namenjamo ogromno pozornosti in čeprav nimamo zaposlenega dizajnera, bi lahko rekla, ali pa nekega oblikovalca industrijskega, delamo z izbranimi ekipami, od arhitekturnih birojev do dejansko nekih manjših SP-ev, ki nam ponujajo neke digitalne materiale, pripravo teh video vsebin, do tudi študenti na ALU fakulteti. In pač mi menimo, da kreativci imajo eno mehko sfero, eno tako kreativno razmišljanje, ki je tehniki nimajo in to se pri nas odlično dopolnjuje. In pomembno se nam zdi, da je treba vlagati v to diferenciacijo izdelkov in storitev, ker vas bo pač na dolgi rok lahko pripeljala na neko samostojno pozicijo na trgu. In zdaj, če na kratko, gremo čez en pogled našega produkta, ki smo ga letos v začetku januarja začeli lansirati na trg. To so interierna vrata, v treh različnih izvedbah, z steklenimi krili ali pa lesenimi krili. In če gremo pogledati par detajlov. Mi dajemo fokus res na vsak detajl, na to, koliko je pogon visok, da lahko uporabnik sam doda svojo noto na ta produkt, se pravi lahko dodaja nek dekor, potem smo pač mi tudi naš touch, smo prepoznavni nek naš touch point, potem vgradni senzor, pač poiskali smo točke, na katere konkurenca ne daje take prednosti in na to smo se mi fokusirali. Potem pač dejansko naši ciljni kupci nas že prepoznavajo po nekih oblikah tega pogona, po višini, pač kje je logo postavljen, čisto vsak detalj je premišljen. Recimo tukaj je ena druga izvedba tega produkta, prikazana ta solzica, ki vpenja steklo v pogon in tudi to je zelo pomembno. Potem to je en mehen detajl, čist na dnu vrat, ki vpenja to krilo v tla. Recimo kljuka, pač z njo se srečuje potem končni uporabnik, konec koncev. In spet tukaj lahko uporabnik doda svojo osebno noto noter, to je ta dekor. In potem je ta naša družina stikala, o katerih sem govorila, tudi prek teh produktov postajamo vedno bolj prepoznavni. Naš cilj je, da dosegamo neko družino, neko kontinuiteto, ki recimo konkurenca nima. Oni recimo ta programska stikala, pri katerih se upravlja vrata,
pač kupujejo od raznih drugih distributerjev ali pa imajo za eno funkcijo tako stikalo, za drugo funkcijo tako stikalo, drugačne oblike. Mi pač tukaj želimo pelati eno kontinuiteto in dajemo na to veliko pozornost. In tudi recimo letos smo razvijali to novo stikalo SenseLock in smo pri tem pri teh piktogramih sodelovali z Akademijo za likovno umetnost. Za konc bi rada rekla to, da mi se ogromno poslužujemo teh razpisov od MGRT-ja do e-poslovanja. V bistvu smo veseli, da država in Evropska unija podpirata podjetništvo na ta način in smo veseli v imenu podjetja, da je prišel tudi ta razpis ven. Verjetno se bomo pridružili in če ima kdo kako vprašanje, kako stopiti na to pot, vam bom z veseljem pomagala, pač vam bom povedala, kako se mi tega lotevamo. Tako da hvala lepa za pozornost, za vaš čas.